Pozdravljeni. A ste me kaj pogrešali? Jaz sem zdaj vas že začela malo pogrešati. Res je, dolgo časa me ni bilo. Dolgo časa sploh nisem pogledala na YouTube kanal. V življenju se zgodijo stvari, ki nas prestavijo v drug svet, v druge občutke, ko nam postanejo druge stvari pomembnejše ali pa ko včasih tudi za trenutke izgubljamo smisel. Nekateri verjetno veste, drugi ne. V tem času sem se srečala z zelo veliko žalosti za izgubo. Umrla mi je mami. Zelo na hitro, tako nisem pričakovala, no, nihče ni pričakoval, da se bo to zgodilo. In sem v bistvu v stiku z zelo takimi žalostnimi občutki neke potrebe po samoti, z občutki nemoči, z občutki tudi jeze kdaj, ker niso bile vse stvari tako, kot bi mogle biti v zvezi z njenim poslavljanjem. Pač smo v času, ki ni prijazen do izgub, do smrti, do bližnjih, do povezanih odnosov. In sem se samo umaknila zaradi tega, ker vidite, da tudi zdajle zelo težko govorim o tem. Ampak sem začela zadnje dneve razmišljati o tem, da nimam pravzaprav kaj dosti stvari na izbiro, a ne. Na izbiro imam to, da ostanem v žalosti in da se zataknem v žalovanju, da se mogoče celo začnem sama sebi smiliti, da se zataknem v pogrešanju, ker zelo pogrešam mami, da se zataknem v raziskovanju, kaj se je v resnici dogajalo. Zelo veliko imam možnosti, da se zataknem, ne, da se zataknem v neko zgodbo in ne pridem več nazaj in pozabim na moj smisel, na moje cilje, na moje poslanstvo. In ne vem, potem so mi otroci rekli: "Mami, začni snemati nazaj, začni delovati." In sem se včeraj vprašala, kaj naj sploh posnamem, a ne. No, in potem sem se spomnila, ko sem šla pogledat na YouTube kanal po dolgem času, ke sem prej ga gledala vsak dan sproti, koliko je novih naročnikov, če mi je kdo kaj napisal, kakšen komentar, ke imam rada vaše komentarje. Sploh tiste imam rada, ke mi jih na YouTube napišete. In sem se spomnila, kako sem lansko leto pisala Božičku pismo. In sicer sem mu napisala, da si zaželim za moj YouTube kanal 1000 naročnikov. In res vas je bilo za novo leto nekaj čez 1000, v enem mesecu se vas je nabralo ogromno. In tisti, ki me redno spremljate, se boste spomnili, da sem rekla, da je moj cilj za letošnje novo leto 2020. Tako da bi se mogla res malo potruditi zdajle decembra, da bi dobila še, mislim, da mi manjka še okrog 300 naročnikov, da pridem do tega cilja. Tako da, če bi mi Božiček prinesel, če mi pri tem pomagate, da šerate moj kanal, da govorite prijateljem, da je ta kanal v redu, če vam je seveda v redu, vam bom zelo hvaležna. Skratka, ja, vseeno bi rada dosegla cilj. Danes sem nekako se odločila, da se bom prebudila, in ko sem si rekla, kaj naj pa posnamem, saj z ničemer nisem v stiku. Mi je tako ta notranji glas rekel: "Seveda si v stiku. V stiku si z žalostjo, v stiku si z nemočjo, v stiku si s pogrešanjem. Zakaj ne bi govorila o tem?" A ne, velikokrat pač radi povemo vesele novice, radi povemo zmage, radi smo tako, kaj smo dosegli. Zelo težko nam je pa govoriti, kadar pridemo na konec neke poti, zelo težko nam je govoriti o naših neuspehih in zelo težko nam je govoriti o naših bolečinah. In zelo težko mi je zdajle tole snemati, ker sem res v bolečini in vem, da nekje moram začeti, in vem, zdi se mi prav, da vam tudi ta del sebe pokažem, zaradi tega, ker
pravzaprav temu delu nihče od nas ne bo ušel, a ne. Vsi nekoč nekoga izgubimo in, ali pa nekaj izgubimo, a ne. Zdajle so časi, ko žalujemo za marsičim, nekateri žalujete za službami, nekateri žalujete za družbo, nekateri žalujete za prijatelji, drugi žalujete za, ne vem, več prostora. Veliko stvari smo izgubili v tem času, a ne, ke se jih mogoče sploh ne zavedamo. Vem, ker sem s tem zelo v stiku dnevno, da vas veliko žaluje za svojimi partnerji. A ne, beremo, a ne, o družinah, ke rečejo: končno imamo čas zase, imamo se fajn, super se imamo." O družinah, kjer so izgube takšne in drugačne, zelo malo preberemo, a ne. Zaradi tega, ker ni fajn deliti naše ranljivosti, ni fajn povedati: "Nisem okej." A ne. In pravzaprav, zakaj bi jaz rekla, da nisem okej? Jaz sem okej, ampak sem žalostna. Jaz sem okej in sem v občutkih, ki niso pač glih za kazati javnosti. Sem v občutkih, ki niso prijetni občutki, a ne. Sem v nekih dokončnih občutkih, ke se jih ne da popraviti, a ne. In žalovanje ima pač več faz, a ne. Ima od žalosti, pogrešanja, občutkov krivde, a veste, oni stavki: "Če bi pa," a ne, ki se vedno pojavijo. Tudi jaz sem drugače se lepo poslovila od mami in vse je v redu, ampak vedno se pojavijo ti stavki: "Če bi pa," ne. Če bi pa takrat, ne vem, bi pa bilo mogoče danes drugače. Ampak ja, časa se ne da nazaj zavrteti. Stavkov, ke jih izrečemo, se ne da nazaj pojesti. Zato je mogoče moje sporočilo v današnjem posnetku to, da je res pomembno, kako se poslavljamo od ljudi, ker nikoli ne vemo, kdaj smo nekoga zadnjič videli. Da je res pomembno, kaj je naš zadnji stavek, ke ga komu rečemo, ke se poslovimo od njega, ker nikoli ne vemo, kdaj bo to naš zadnji stavek. Mi ne bomo vedeli. Tisti, ki ga bo slišal, bo pa vedel. In če lahko pač to mojo žalostno zgodbo pospremim z neko hvaležnostjo, je to, da imam mir v sebi glede teh stvari, glede mojega odnosa z mami, glede stvari, ke sva si jih izrekli, ke so bile včasih v življenju tudi zelo hude, a ne. Ampak sem hvaležna, da nekako sva bile obedve usmerjene v to, da sva znale popraviti, da sva se znale pogovoriti, da sva si znali povedati tudi, kadar je katera bila prizadeta, a ne. Tako da, ja, sem izbrala današnji dan zato, da zlezem ven iz te moje luknje, da pridem nazaj v svojo energijo mojega poslanstva, da delim z vami neke življenjske stvari, ker to je tudi moje poslanstvo, da se pravzaprav vključim nazaj v življenje, ven iz moje tišine, iz nevidnosti, ker ja, pravzaprav sem pogrešala kamero. Zdajle vidim, ke govorim, da sem pogrešala kamero, zato ker sem se navadila, da za to kamero zdaj vidim vas, ke me poslušate. In vi ste moj stik s svetom, vi ste moja družba. Jaz sem družaben človek in to je ena od rešitev, ke si jo pač zdaj ponujam v tem času, ker se pač, a ne, ne da drugače. Tako da ja, moje želje za božička so 2020 naročnikov, mogoče skupaj lahko še zmagamo. Danes zjutraj sem rekla: to mi ne bo ratalo." In pol sem si tako rekla: "Lea, kva je s tabo? Daj v roke se vzemi, daj zamenjaj mindset, daj začni biti aktivna." Tako da evo, zdaj sem aktivna. Naročite se na kanal, če še niste naročeni, in prosim, predlagajte ga vašim prijateljem, šerajte ga naokrog in napišite mi kakšen lep komentarček, ke mi bo pobožal dušo, ker to zdajle res rabim. Hvala. Čao.